Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Tudi danes je ob 11. uri potekala novinarska konferenca vlade o aktualnem dogajanju v zvezi z novim koronavirusom. Poglejmo, kaj sta tokrat sporočila minister za javno upravo Boštjan Koritnik in vladni govorec Jelko Kacin. V primerjavi s včerajšnjim dnem povečalo število hospitaliziranih bolnikov in bolnikov na intenzivni negi. Ne gre za veliko povečanje, pa vendarle. In dodam včerajšnjo misel doktorja Milana Kreka iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje Koper, ki je zelo povedna. Virus nima nog, niti kril in za širjenje potrebuje naše noge in prevozna sredstva in neustrezno vedenje, ki omogoča širjenje virusa. Sicer se ne more širiti, torej samo od nas je odvisno, ali se bo virus širil ali ne. Vlada včeraj pričela pripravo drugega paketa ukrepov za blaženje posledic epidemije. Paket se bo osredotočal na popravke in dopolnitve prvega paketa in zagotavljanje likvidnosti slovenskega gospodarstva. Da bi to bilo mogoče, da bi to lahko pravočasno pripravili, so oblikovane 4 delovne skupine. Najprej je tu skupina za področje gospodarstva in kmetijstva, ki jo vodi prvi podpredsednik vlade, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek. Potem je tukaj skupina za področje financ, ki jo vodi minister za finance Andrej Šircelj. Pa skupina za vprašanja povezana z delom, šolstvom in socialnimi zadevami, ki jo vodi minister za družino, socialne zadeve in enake možnosti Janez Cigler Kralj. In na koncu še 4. skupina za predloge opozicije in nevladnih organizacij, ki jo vodi državni sekretar v kabinetu predsednika vlade Vinko Gorenak. Vse skupine bodo vladi in svetovalni skupini predale poročilo s predlogi do četrtka, 9. aprila, in na tej podlagi bo svetovalna skupina pripravila predlog smernic za drugi paket, ki bo šel na to v proces usklajevanja. Cilj je jasno postavljen, drugi paket mora biti uveljavljen do konca tega meseca. Na MJU, torej Ministrstvo za javno upravo, smo v začetku tedna omogočili oddajo elektronskih vlog za prijavo začasnega prebivališča brez uporabe digitalnega potrdila, kar ste tudi množično uporabili. Hvala za to. Januarja, naj povem nekaj statističnih podatkov, januarja je bilo prijav začasnega prebivališča povprečno 20 na dan, februarja nekje 14, marca pa 30 dnevno. Smiselnost ukrepa začetka tega tedna pa najbolj ponazori podatek, da je bilo v zadnjih 3 dneh na dan oddanih približno 3000 vlog za prijavo začasnega prebivališča. Na dan. S tem smo močno zmanjšali vrste pred upravnimi enotami in uspešno preprečili možnost širjenja okužbe. Danes bom sicer nekoliko podrobneje predstavil nekatere rešitve, ki smo jih pripravili na Ministrstvu za javno upravo. Prvi je dodatek za nevarnost in posebne obremenitve v času epidemije, ki smo ga prispevali v ta prvi paket. Tistim, ki ste v teh dneh najbolj obremenjeni, smo s tem omogočili ustrezno nagrajevanje. V ta namen smo uvedli ta nov dodatek za nevarnost in posebne obremenitve v času epidemije. Torej za vse tiste, ki ste zaradi opravljanja svojega dela v času epidemije nadpovprečno izpostavljeni tveganju za svoje zdravje oziroma ste prekomerno obremenjeni zaradi obvladovanja epidemije. Izjemno pomembno je, da smo zakonom zagotovili, da bo sredstva za izplačilo tega dodatka zagotovil proračun Republike Slovenije. To je še zlasti pomembno za javne zavode z področja zdravstva in socialnega varstva, saj ti sredstvo z obstoječimi viri financiranja, torej oskrbnine, prispevki in podobno, ne bi mogli zagotoviti. Zaposleni boste lahko dodatek prejeli v višini največ 100-odstotne urne postavke osnovne plače, višino dodatka pa lahko s sklepom določi predstojnik. Število okuženih z novim koronavirusom v Sloveniji je včeraj poraslo za 43 na 977. Število testiranih se je povečalo za 1129 na 27109.
Včeraj sta umrla še dva okužena. Skupaj je tako smrtnih žrtev v državi že 22. Zaradi COVID-19 je bilo hospitaliziranih 109 bolnikov, tako da se je število hospitaliziranih bolnikov in bolnikov v intenzivni negi v petek povečalo. Glede na podatke vlade so v petek iz bolnišnice odpustili 10 bolnikov. V celjski bolnišnici so imeli včeraj zjutraj hospitaliziranih 15 bolnikov. Od tega so 4 osebe v enoti intenzivne terapije, ena oseba pa je trenutno na respiratorju. V bolnišnici so v četrtek tudi ekstubirali prva dva bolnika na respiratorju. Število hospitaliziranih bolnikov je glede na četrtek poraslo za 5, število oseb na intenzivni terapiji pa za enega bolnika. Na oddelkih infekcijske klinike UKC Ljubljana pa je hospitaliziranih 53 bolnikov na COVID-19 oddelkih. Od tega je na odraslih oddelkih 40 bolnikov, 13 pa v enotah intenzivne nege. Tudi zadnja ura delovanja trgovin bo namenjena le ranljivim skupinam, kot so invalidi, upokojenci in nosečnice, je včeraj sklenila vlada, ki je dopolnila odlok o začasni prepovedi ponujanja in prodajanja blaga in storitev potrošnikom. Danes bo tako ranljivim skupinam namenjen dodaten čas, poleg že sedaj veljavnega med 8 in 10 uro. Pozivom k daljšemu časovnemu intervalu, v katerem lahko trgovine obiščejo zgolj upokojenci in ranljive skupine, so se včeraj pridružili tudi v Sindikatu upokojencev Slovenije in koalicijski stranki Desus. Slednja je gospodarskemu ministrstvu sicer predlagala, da bi upokojenci lahko nakupovali med 8 in 10 uro dopoldne ter med 13 in 15 uro popoldne. Stranka Desus meni, da omejitev nakupovalnega intervala za upokojence in ostale ranljive skupine zgolj med 8 in 10 uro zjutraj ni bila najbolj ustrezna, ker gre za več kot 650 tisoč ljudi. Policisti so prek Twitterja sporočili, da so v zadnjih 4 dneh izrekli več kot 600 opozoril zaradi kršitev odloka, ki prepoveduje zbiranje na javnih krajih in prehajanje v druge občine. Policisti so že začeli poostreno nadzirati izvajanje odloka, saj je, kot navajajo, tudi v prvih pomladnih dneh spoštovanje odloka pomembno za vse. V posameznih policijskih upravah in občinah sicer izpostavljajo, da večjih kršitev ni bilo. Tako je zadostovalo že opozorilo. Aktivirali pa so se tudi prostovoljci. Ti bodo danes in jutri na najbolj obiskanih delih občin opozarjali občane, naj ne posedajo in se ne družijo na javnih površinah. V pomoč jim bodo vsi občinski redarji. Vsi svojim občanom svetujejo, naj se ne zadržujejo na klopeh in igriščih, ter poudarjajo, da organiziranje zabav ali piknikov na prostem v obdobju epidemije ni primerno. Nadzor bodo slovenski policisti izvajali tudi na avtocestah, državnih in lokalnih cestah, pa tudi na dostopih do priljubljenih turističnih točk. Vlada Republike Slovenije se je znašla v najhujši krizi v času slovenske samostojnosti. V zdravstveni krizi je združila ljudi različnih nazorov, da skupnimi močmi premagajo epidemijo virusa COVID-19. Podobno so se odločili za dobrobit slovenskega naroda tudi v organizaciji Mladi zdravniki Slovenije. V medijih se v imenu organizacije Mladi zdravniki oglašuje predstavnica doktorica Tina Bregant. Slovensko javnost so pred nekaj dnevi opozorili, da je pomembno nositi zaščitne maske. To so podkrepili še z grafom, ki je prikazal razliko med državami glede tistih, ki nosijo maske in katere države jih ne nosijo. Slovenska javnost je zaradi pomoči vladi strokovno organizacijo označila za politično zdravstveno krilo aktualne vlade. A tako vlada kot organizacija Mladi zdravniki sta samostojna in neodvisna v svojih nastopih. Kot so Mladi zdravniki zapisali v sporočilu za javnost, so se v nekaterih medijih pojavile navedbe, da je vlada v zadnjih dneh sprejemala poostrene ukrepe po priporočilu skupine Mladi zdravniki Slovenije. S tem se predstavniki MZS v imenu celotne skupine, katere članstvo šteje 1700 mladih zdravnikov, nikakor ne strinjajo. Kot pravijo, navedbe niso resnične. Ob tem še dodajajo, da so samostojno zagovarjali le stališče nošenja zaščitnih mask pri nujnih odhodih od doma, na primer v trgovino z namenom počasnejšega širjenja okužbe zaradi kapličnega prenosa virusa.
Mađarski premijer Viktor Orban se je s pismom generalnemu sekretarju Evropske ljudske stranke Antoniju Lopezu iz Turizu Vajtu odzval na zahtevo 13 desno-sredinskih strank, članic ELS. Naj največja politična skupina v Evropskem parlamentu izključi Orbanovo stranko Fides. Orban si namreč v teh kriznih časih težko predstavlja, da ima kdorkoli sploh čas za namere drugih držav, saj bi se vsakdo moral ukvarjati z razmerami pred svojim pragom. Z vsem spoštovanjem, nimam časa za to. Lahko se pogovarjam o čemarkoli, ko bo konec te epidemije. Odgovarja mađarski premier in dodaja, da je svet v tem trenutku obrnjen na glavo. Državniki in vodje političnih strank po svetu pa so v tem času osredotočeni na iskanje učinkovitih rešitev z namenom reševanja življenja, zdravja in varnosti svojih državljanov. Orban se namerava vse do konca epidemije ukvarjati predvsem z reševanjem mađarskih življenj ter pripravljanjem ukrepov za socialno in gospodarsko okrevanje države in sicer v skladu z njeno ustavo. Obenem predlaga, da vsi ravnajo enako v svojih državah. Mađarska vlada se je sicer v četrtek že odzvala na kritiko predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen, ki se je besedno spravila na Mađarsko zaradi odloka mađarskega parlamenta, ki je v obdobju izrednih razmer v času epidemije koronavirusa zagotovil neomejena pooblastila Orbanovi vladi, čeravno lahko parlament kadarkoli prekliče ta pooblastila. Podobna pooblastila ima namreč še francoski predsednik Emmanuel Macron, kar jasno kaže na dvojna merila Evropske komisije. Poglejmo še vreme. Danes bo po večini sončno z nekaj zmerne oblačnosti. Jutri bo pretežno jasno z burjo na Primorskem. Danes bo po večini sončno z občasno zmerno oblačnostjo. Zapihal bo vzhodni do severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 13 do 16, na Primorskem do 19 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, na Primorskem bo pihala šibka do zmerna burja, drugod veter vzhodnih smeri. Jutranje temperature bodo od minus 2 do 4, na Primorskem od 5 do 10, najvišje dnevne pa od 14 do 18, na Goriškem in ob morju okoli 20 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani, vi pa nas spremljate še naprej. Ostanite doma in ostanite zdravi.